sem Doroteja, moje delo je delo livarja. Delo poteka tako, da zjutraj, ko pridemo na smeno, imamo predaje smene, najprej pogledamo izdelke, če so v redu, če je vse tako, kot mora biti. Nato v drugem ciklu, če kaj ni v redu, popravim sama ali mi pri tem pomaga vodja Lidija. Lidija samo poteka tako, da najprej kokilo spihamo od zgoraj in od spodaj, da ves odvečen pesek spihamo ven, da jih tega peska potem ni v samem ulitku. Nato v kokilo damo jedro, to jedro še ponovno spihamo, nato dodamo filter, ki nam pomaga pri tem, da vse, kar je odveč v sami talini, to tako rečeno precedimo in tega ni v ulitku. Moja orodja so predvsem dleta, klešče, torej papagajke, kladivo, čelada, rokavice, ognjevarna oprema ter škornji ognjevarni z kapico. Za to delo si lahko priučiš znanje, saj imamo tudi usposabljanja za livarja, na katera smo hodili in naredili izpit iz tega znanja. Znanje pa predvsem tudi največ se naučimo pri samem delu, kaj narediti, kako narediti in najbolje vidiš, kaj in kako narediti je, ko se neka napaka pojavi, da jo potem skupaj rešimo. Pri mojem delu je najbolj zanimivo to, da ni ena in ta isto delo, da je vsaki dan se naučimo nekaj novega, nekaj drugačnega. Ni delo, ko bi samo stal in delal ena in ta isto vseh 8 ur, ampak je razgibano. Mogoče je najtežje tisto, ko moraš nekaj na kokili popraviti in si pač res izpostavljen vročini, ampak tudi to ni tak težko. Delo, da bi prišli mladi k nam, priporočam, predvsem zaradi tega, ker je delo raznoliko, ni monotonosti. Predvsem talum, ki je neka tradicija naša, v talumi lahko napredujemo, vedno smo poplačani za dobro delo in to je tisto, kar vedno. To delo sem se odločila zaradi tega, ker sem najprej sem brusla te pumpe, ki jih danes vljivljam in se mi je zdelo delo v redu, zanimivo. Nikoli se mi ni zdelo, da bi moglo biti to pretežko za mene in ko sem se odločila za to delo, sem videla, da je delo za ženske, ker ni fizičnih naporov, ampak je tisto raznoliko, ki lahko vsak opravlja.